Po številnih zabavnih prireditvah so na ekološko-turistični domačiji Vesela vas na selih pri Ajdovcu pripravili tudi prvi kulturni dogodek z naslovom Knjiga, kruh in vino. Gostja je bila znana suhokranska pisateljica Ivanka Mesnik. Predstavitev njenega opusa pa so lepo zaokrožili suhokranski vinari z degustacijo svoje čedalje bolj prepoznavne žlahtne kapljice. V Drašči vasi je rojena pisateljica se je zasidrala v srca številnih suhokrancev, saj se kar nekaj njenih del nanaša na ta košček Slovenije. Prav zaradi tega je bila izbira, koga povabiti na prvi kulturni dan v Veselo vas, veliko lažja, zato so gostili. Gospo, katera je za ta kraj, za te kraje skozi knjigo, skozi pisano besedo naredila toliko, kot malo kdo v tej naši suhi krajini. Nekdanja učiteljica je ena prvih, ki je suho krajino kot pisateljica spravila v knjige. V njenem bogatem opusu najdemo dela tako za otroke in odrasle, pa tudi vodnik po suhi krajini ter raziskavo suhokranskega šolstva. Njena najobsežnejša knjiga je zgodovinski roman Grenki kruh, v katerem piše o nekdani železarni na dvoru, pri pisanju pa je dodobra spoznala zgodovino suhe krajine, ki je do danes silno napredovala, pravi. Ni za primerjati svet, ki sem da kot otrok doživljala, s tem, kar danes vidimo. Ne samo nove stavbe, asfaltirane poti, povsod vodovod razen na ajdovski planoti, ne, tu še zmerom zaostajajo, ampak tudi samozavest ljudi je čisto drugačna. Suha krajina je bila velikokrat njen navdih za pisanje, priznava. Torej, otroštvo je tisto, ki vsakmu človeku pravzaprav je kot vodnjak, iz katerega črpa. In meni je ta dežela v srcu, čeprav nimam v vasi nikogar več od svojih, ne. Tudi dom ni več v naših rokah, že drugič, tretjič, ne. Ampak se zelo rada vračam še vedno, ne. To so korenine in korenin se moramo zavedati. Njene zgodbe velikokrat temeljijo na resničnih dogodkih, medtem ko je izmišljene postavila v nek zgodovinski okvir, za katerega je porabila precej časa, da ga je raziskala. Morala sem iskati edini vir po cerkvah, po župniščih. Ker tudi šole so bile vse uničene, požgane. Edino dvorska šola je imela še kronike spravljene, pa Šmihel pri Žužemberku. Drugače je bilo pa nobenih dokazov. Ne. Zato sem hodila od župnišča do župnišča in tam brskala. Pa po starih arhivih, ne, po časopisih in tako dalje. Napisala je okoli 30 knjig, pod številnimi deli pa je podpisana kot soavtorica. Najbolj sem ponosna, kar se tiče suhe krajine, seveda, na Grenki kruh. Pa tudi vikend sredi vasi, kjer sem spregovorila o svoji domači družini, o starših, 100 let naše zgodovine. Pa če se spomnim otroških, zelo medvedek na obisku, to je po resnični zgodbi Šmihel pri Žužemberku, kamor sem v osnovno šolo hodila. Skozi vsa leta ustvarjanja se pri njej čuti ljubezen do suhe krajine, je poudarila Andreja Može, ki je vodila zanimiv pogovor z Mesnikovo. Zelo rada ima suho krajino. Zelo, zelo in tudi zelo lepo opisuje. Mislim, da so opisi Krke, opisi krajev, ki jih izredni. Mislim tako, da če prebereš, mislim, dobro, jaz sem kot suhokranka še posebej doživljala to, ne, ampak tudi, mislim, drugi, ko preberejo, mislim, da lahko doživljajo skozi to njeno besedo, to lepoto, ki jo ima. K dobri knjigi, pa bi mnogi dejali, sodite tudi dober kruh in dobro vino. Tudi v Veseli vasi so se tega držali. To gre odlično skupaj. Kruh je bil dostkrat grenak. Tudi danes je marsikomu grenak. Ne, časi niso lahki. Knjiga bi morala biti vedno sestavni del vsakega življenja in posegati od malega že vino, pa tudi za zdravje. In sem vesela, da recimo suhokranjski vinogradniki tako napredujejo, da imajo dobra vina. Društvo vinogradnikov Suha krajina prav počaščeni, da smo bili povabljeni k tej predstavitvi, kajti tudi jaz, kadar kakšna knjiga vzamem v roke, si natočem kozarček dobrega, jaz, ker spoštujem oziroma bolj cenim, sem bolj pri srcu rdeča vina. Dogodek, ki najbrž ne bo ostal edini tovrsten v Veseli vasi, je svojim nastopom popestrila Ana Čop.